to fižolovo torto bova dale jajca, seveda fižol, sladkor, orehe, malce pecilnega praška, da bo narastla. Potem jo bova na koncu pa okrasila. To pomeni, da s fižola se da vse narediti? V bistvu se da narediti vse, samo moraš imeti ideje, ne, zamisli, ker fižol lahko vedno nadomesti moko in to bova tudi midve danes pokazale, ker v tej torti ne bo čisto nič moke. Jajca je treba najprej ločiti, pa kar ob mizo. Ob mizo, lahko? Šlo, ja, ob rob. Ali pa tamle. Pa ta sladica je iz ribenčana? Ja, če bi bila pa iz ribenčana, bi bila pa ta torta skoraj zlata. Ribenčan je sicer res naš avtohton fižol, ampak ga nimamo dovolj. V to torto bova dale tale bel fižol. Zelo ga ti kar zmiksej. Jaz grem pa sneg med tem časom narediti. No, super. Je super si zmiksela ta fižol. Je dost. Ja, super je, lej. Krasen. Pravi pire. Tako. Zdaj boš pa tale sladkor bova dodala v jajca. Jaz vedno uporabljam rjav sladkor, to, ki mi po okusu mehen boljši kot klasičen sladkor. Ima bolj pa tudi tak pravijo, sladkoren. Pa tudi pravi, da je bolj zdrav. Ne? In zdaj bova dale pa tist tvoj pire noter. Dostkrat me ljudje vprašajo, če je to slana torta. Zato, ker povezuje fižol s slanimi ljudmi. Pa sva zdaj videli, ne, da ni, da je sladkor, lahko seveda. Zdaj boš pa ti dodala tele orehe. Orehe. Zdaj bova pa dodala pecilni prašek. Zelo pomembno, drugače se torta ne bi pozdignila. Veš, kako je fižol zanimiv? Poznamo več kot 1000 vrst fižola, kdo bi si mislil. Pa ena je doma tukaj. Pa še tako lepo barvo ima, čist drugačno, kot vsi ostali. Ja, tole je ribenčan in ga imam čist mal, ker je tako dragocen. Zdaj bova pa še tale sneg dodale. No, zdaj bova pa tole maso ulile v pekač. Ta torta se peče dolgo časa. Na 180 stopinj celih 55 minut. Vidiš, torta je pečena. Zdaj pa kar pogumno marmelada. Tako, jaz, kakšna je marmelada? To je domača češpljava marmelada, oziroma je džem. Marmelada je bolj tekoča, to je pa džem, tako da ima še malo koščkov sadja noto. No, zdaj bova pa tole, dale gor tale biskvit. Stisnem malo čokolade in potem gremo v krogu. No, zdaj sva pa pri koncu. Jaz sem ti pripravila nekaj stvari in izvoli, torta je tvoja in okrasi jo po svoji lastni želji.